nekaj smo že videli v telah HCB teleskoparjah ali pa na kvadačah nasploh. Da bomo pa še tega pogledali. 525.60, to se pravi 2 tone pa poma dvižne sile presep, toliko presep odzigne, pa 6 metrov ma dosega v višino. Ja, neč, jaz mislim, da najbolj ne gremo v kabino, malo komand, da te prvo pogled za začetek, da bomo sploh znali, kaj devati. Takole se bomo not zaprli. Poremo pa pogledati. Evo, na hitro en shot, kako zgleda notri. Takole nekak. Hor imaš pa tole. Tale senčnik, da ta sonce ne nabija. Tle imaš vaservago, koliko naravno stojiš, to se pravi tako, tako. Tamle imaš cahar, koliko imaš roko dvigneno, koliko stopin. Na temo stabrička ti kaže tisto upozorilno zadevo. Recimo, koliko imaš obremenjen spredi, da te ne vrže na ta prvi konc, da se nafuraš po ta prva. Zdaj imamo balo naloženo, ki je dosti težka, pa bomo tole imamo probali. Ta prvo čist naprej stehnemo, skozi bolj prodrmen leze oziroma prodrdeč. Teleskop je tudi že bolj počas začel ven lest, ki zaradi varnosti. Ja, do konca ga je ven purinva. Evo, zdaj pa če začnemo drmati. Evo, na 100%. In zdaj tudi, kaj jaz komando, čist do konca dol držim, pa gre zve počas dol. To tudi zaradi varnosti. Drgač, tole pa reše, da daš teleskop skup, da gre drži še čim bolj nazaj na teleskoparja. Zdaj pa poj spet s polno brzino devajo brzine. V glavnem lih toliko, da se ima vidi, kako ta računalnik oziroma varnost deva, da vse skup ne prekucneš na hobac. Na tel stran imamo poj za luči, kakor se vidi. Tale gumb je za izbiro voznega programa, kako te zavija tale teleskopar, to se pravi. Te prve pa te zadnje zavijajo. Sam te prve zavijajo. Pa pasji hod. Poj pa takola, prvo lana imamo še invertor, nazaj, naprej. Imamo pa inverter tudi lela prvolana, tale tipka, naprej, ler, nazaj. Spodaj na padalkah imamo gas, bremzo, sklopko. Zato, ki je hidrostat in to, kakor daš gasa, toliko bo šu, a ne? Oziroma, če ga v spustu bo počakal. Za brisavce za tako zadevo, tole je za brzino, zajec pa želva. To se pravi, zajecam bo šel kaj do ne 30 na uro, želvo šel mo počasneje za kakšne bolj fina dela. Tle imaš klimo, ventilacijo, tale tipka je za vzmetene. Da je vzmeten, da ima jih na vibracije pobira, to ima da lahko je videla. Da ga zalaufaš flitna. Evo, takole je pa roko vzmetena. Da je lepa ugasno, tale vzmetene. Zdaj pa to tako naskače. Bolj na trdoj vse skoč. Pokaj gremo pa še probati kar po cest, tam so malo luknje. Enkrat z vzmeteno, enkrat pa z neozmeteno, koliko to kaj ruka. Evo, zdaj imamo vzmeten. Da vidimo, kako so palav. Recimo tudi komande pa niso toliko natančne, če je tle vzmeteno vklopljen. Veš, tole ima bolj tako devat. Če pa je sklopim, pa je pa to bolj natančne. Takoj počaka, to je bistvo, pa je vzmetena. Zdaj pa probamo še brez. Zdaj pa da vidimo, koliko bo daj trdo. No, dole je pa vrenk zmetal. Dobra, da jo spodi dile držejo. Glavnem tale cilindr pa je skozi takole imamo not pa imamo hod, da imamo blaži. Tlele imaš pa informacije, dodatne, servis in tako dalje. Ena taka fletna armaturka. Joystick je tudi klasičen, ako bi temu rekel. Semle gre šafla gor, takole kipaš. Tale je za teleskop naprej. Mislim, da se dobre 3 metre naprej porine. Tole pa tretja linija, v temo primerah retisla nož, hor pa dol. Evo moho snil, da ne v rupo tal pa da ne v zasto nafte kurva. Za brisavce, spredje ima brisavc, zadej ima brisavc, ta zadnja šipa se tudi odpre. Tlele imamo pa 3 funkcije, v kaj imaš funkcijo, da ta šaflo trese. Tole priklopaš na tola, pa pa knof pritisneš pa hseb. To recimo za kakšen hnoj ali pa kaj taha, kaki paš, da trese, da ni treba z ročko takole devat, ampak sam pritisneš pa semla, pa fletna avtomatska trese. Da to hnoj iz šafle pade ali pa kakšen vat ali pa karkoli je že gor prlimen. Ta spodna imamo, če damo pa še eno nižji dol, je pa tretja linija.
linija zataknjena. Tu pa za kakšen mršav zgonot zametlo, za kaj taga, sam tale knof pritisneš, pa se zadeva začne vrtit. Oziroma tu če bzelek ima tole šaflo ščipalno gor prpito, če bi knof pritisnil, bo tukaj držav, dokler ne šutisno čez do konca dol, pa se bo vse skaj pustav. Ni treba tretje linije držati. S timo lahko izklopaš joystick, da te nič ne diva, tako ker jaz model, ki je ohasnen. Tole imaš pa kjeri ventiliti delajo, to se pravi zelo ta prvi, tretja linija pa te zadeve, če daš pa zadi, ti pa ta zadnji kiper ventili delajo pr prikolc, da je vha prikolco skipaš. Tale je za kontra ventilator, da te malo spiha mašino, pritisneš, pa začne kontra pihat, da te malo spiha zadevšno. Tale je tipka, da je tretjo linijo vržeš v plavajoče, tako da zgleda ročna. Avtomatska ali pa navadna ročna, tole pa za šaflo odhakla. Tole pritisneš pa pa joystick sep ali pa kontra, pa te pa šaflo odpne. Zato, ker to je hitro prpenane oziroma odpenane. Da ni treba nič ven skakati, edin če moš še tiste lightinge poj za tretjo ali pa četrto linijo not požokati. Ročen gaz, tole pa odzivnost oziroma tudi brzina, no, koliko je tis hidro start odziven oziroma hiter. V glavnem se ni bila taka znanost, nič kaj posebenega. Zdaj si je zračen, ozmaten. Se pa s tega teleskoparja tudi zelo hitro zune, no evo. Takole dol stopaš, pa ga imaš. Je dost tak nizak, nizko vpet. Kar komfortno v glavnem. Daj se pa še kakšnega deva podstopimo, pa ima še tam pojmo več pogledal. Kom tola, ki poštarta, no tola naprej pa gaz do podne, da vidimo pa to deva. Da vidimo, kako všvrt. So pa tole kleše za bale od Gevla. Celo ma ne vem, ko se to sploh pravilno izgovori. V glavnem, avstrijske. Dobra kvaliteta, močna zadeva. Tile kleše pa ti se nazad za bale, to je vse od Gevla. Sam po špegljah vse gledam, to se pravi tisle špegu, tala. Tako da v bistvu, če sta zadnja šajba, da pa ga smo nazaj gledal, nima smisla. Ker tudi tam na vse kolesa pa vse vidiš.
Bun, e prou fun. E din tala trubla să vii cu ați mă gări pe tocnă jiuțe de noară, oi, a ce scos să dere. Deci, că să mă uclaia, migră mă pășe în hidră mă uclaia, puhlida. Tak, ukrytna zadiva, nizak to žiše, kulisa sa 18 solske, s profilem pa stardo to za vas terin, to se pramal za pocije, za pošodra, za potakat krče. Kabina je nizka, notre skuj. Evo, kola not pa ven. Mere tega teleskoparja, širina je po 2 metra, višina je po 2 metra, 1,98 m je visok, širok je 1,84 m, dolžina komplet je od konca pa do semla je 4 metre, samo ogrodje je pa 3 metre pa po, tako da je tak kompakten. Ni lih viličar, obrne se ne tok, ampak se vse glih orang, imaš pa potle konstanten 4x4 pogon, pa doseg imaš dolga, ne, kar roka ven stegneš. Dobre 5 ton pa po, vaga tale, zadevca. Zadnji imaš tudi priklop za prikolco, pa tale ventil, da vka prikolco tudi pa ekipaš ali pa kar kol ima zadnji prpet. Zdaj le zadnji imaš pa pa centrala mazane za roko mazat fletno, imaš niple, pa filtra, pa take zadeve, moj zraven prideš. Namo komplicirali. Dobar je špeglem upremljen, pa z lučmi, zadnji luči, tele cestne luči, delovne luči, spredaj zadej. Pa imamo tele motor. Kola. JCB Kolarjev 4-cilindrsk motor, 75 konjev od sebe. Hidrostat, pumpa gor je 90 litrska, 90 litrov je pretoka, več komand, krat deva, kot je skr hiter. To je pa to glede motorja, no. Tudi je dosti nizko pet, glede servisa pa to se pa tudi zraven prije. Tale se umakne, tale pleh, pa imaš pa v bistvu cel motor pr rok. Obrne ven, se pa ne. Motor pa na splošno ICB, potih laufa, lepo laufa, edin tist piskane, ki greš rikvrc ali pa če ročne ne zategneš, tist je pa kar motečno, ne zakaj niso saj mehne znižali, da se ne bi to tok drva ali pa da bo kaj nekaj sklopil, takola, ki sam devaš, ni drugega, ki živčen kaj te deva, ki tako fun. Tang, tang. Robota. Drugače pa zvotih. Pa tale dizelski motor je še brez AdBlue-ja. Tle spode je pa tisti glaven cilindr, ki to pri zih je. Imaš tudi paralelen dvig, to se pravi grejo vilce enakomerno, ki dvigaš, ostane na isti poziciji, ne gre gor pa dol. Pa euro priklop je, tako kot pri traktorju, tudi tam je več ali manj z euro priklopom. Razno razne priključke, to se pa gor paše. Večje modele imajo pa že svoj priklop, zato mora biti malo močnej narejen. Za eno kmetijo pa to je to kar idealna stvarca. Levne luči, tamle ima teleskop še svojo, da to vidiš, če kam skvadaš, če roko stegneš. Tale cahar je pa za naklon, koliko imaš roko visok, da te kaže, pod kakšnem stopinom imaš, pod kakšnem okotom. Klimo so pa tudi kola fletne z kabino obesla, da ni na vrh, zaradi višine, da to ni že prije. Pam. Bale smo malo prekvadali, bale smo malo rezali, da pa še paletne vilce gor dal, ima še kakšno kišto probali malo prestaviti. Evo, kvaj ima kva v šparnesu. Nove bobnar puščice. Za šolarje, za ta najbolj pridne, pa tudi za unek, so imamo barabe. Za vse imamo. Bode vabljeni na spletno stran www.bobnar7.si, da si imamo ponudbo ogledate. Imamo par novih produktov, malo jih še pride. Bode vabljeni. Mrskaj se da s temo teleskoparjem devat, se pravim. Vka šodr prekvadaš, vka bale, vka palete, vka kište, vka se malo norca devaš. Vka bo resmo žurko naredil s teleskoparjem, bo DJ Olof dvignut, lelo kišnut, pa to poj butov nek na višin gor. Ali pa te kolega pilajo na podokanco, da zašpilaš kakšna dečva. Ljubca moja, rad te imam, kukr pa spolin. Zate skočil vodo bi, toplo do kolin. Kupil sem ti prsta zlat, nehaj se bahat. S tabo bi uženil se, to pa laže se. No evo, da gre pa počas prot konc s telem ICB-jem. To je že ta tret video, tako da mislim, da se nekaj dal videti. Če pa kakšen ga še kaj več zanimal glede cen, opreme itd. Se pa obrnite kar na grapaka, tlele so kontaktni podatki. Tiste kleše za bale pa nož za bale oziroma razavc. Tudi grapak zastopa, je pa tista avstrijska firma Gevel, tako da za te informacije kar kontaktirajte. To je pa to, se vidimo. Živ! Enkrat moramo pa še kakšnega fast traka predstaviti. To bo tudi fun. Ja mrskaj, vka divaš pa s tem teleskoparjem, a ne, vka tudi kolega neš zimaš. Ti je naš kat, vaj sturna, kad dol padva. A bo skončil, bil bo.